Teniškega navdušence in navdušenke prav lepo pozdravljeni v našem Facebook pogovoru. Gostimo teniškega igralca Toma Kočevarja Dešmana. Tom, lepo pozdravljeni. Živjo. Torej, kaj se trenutno dogaja v tvojem življenju? Slišim, da pišeš diplomo. Ja, pišem diplomo, študiram športni management na Danskem in v bistvu sem začel pisati diplomo, jo do tam do januarja nekje moram oddati. Glede na to, da grem čez dober teden v Dubaj na priprave, probam zdaj v bistvu čim več narediti, ker sem še doma in potem enkrat okoli Božiča se vračam in potem v bistvu s tem nadaljujem. Tako da zdaj so v teku priprave in diploma, tako da je v bistvu kar pestro. Naslov diplomskega dela pa je? Delam v bistvu, glede na to, da imam tudi teniški klub v Hrvatinih, blizu Kopra, tako da je tema v bistvu povezana se pravi z klubom, je sicer v bistvu kako privabiti v bistvu čim več otrok iz lokalnega okolja v klub. Nam lahko že malce zaupaš? Kakšna bo ta teza, ki si jo zdaj povedal, vendar pa kakšne so rešitve? Zaenkrat še nisem toliko daleč, se pravim, sem še zelo na začetku, tako da se rajš čez kakšen mesec lahko je več povem potem o tem. Dobro, gre pa za program, ki ga organizira sindikat športnikov, kaj ne? In tako, nekaj drugih športnikov je še vključenih. Kakor vem, naprimer tudi rokometaš Vidka Otičnik, vem, da je zaključil ta faks, pa v bistvu še kar nekaj drugih športnikov, no, tako da sem imel pa v bistvu srečo, ker sem bil jaz eden zadnjih športnikov, ki so v bistvu glede na to, da so faks, je ta faks zdaj zaključil z mednarodnimi študenti, tako da sem imel srečo, da sem še v bistvu padel not. To pomeni, da že razmišljaš tudi o življenju po karieri, kariera pa seveda še ni končana, če se ne motim. Ne, kariera ni končana, daleč od tega, kljub temu, da sem letos igral predvsem manj turnirjev, kot v bistvu prejšnja leta, ker sem v bistvu delal tudi kot trener, predvsem lansko leto, glede na to, da je bil COVID in sem nekako to nadaljeval tudi v letošnjem letu, pa igral veliko lig v Nemčiji, pa trenutno tudi v Italiji. Ampak sem rekel, da glede na to, da sem še zmer fizično dobro pripravljen, da še zmer igram dober tenis, da bom vse to upustil v naslednjem letu in se v bistvu posvetil samo svoji karieri. Bomo pa videli, kaj bo. Upamo seveda, da ne bo v bistvu samo še eno leto, ampak da jih bo še kar nekaj. Pozabil pa si omeniti še Davisov pokal. Lepo je bilo v Portorožu, bil si prvi igralec, istočasno tudi Veta ženski turnir. Kako ti je bil všeč tisti teden? Si bil kaj tudi pri Veta turnirju, si spremljal kakšne dvoboje? Kako se ti je zdelo? Ja, vsi smo spremljali, v bistvu cela ekipa, vsak dan, ko smo zaključili treninge, se pravi, preden se je pač samo tekma začela, smo bili tam, tako da sama organizacija je bila res na zelo, zelo visokem nivoju. Kar se pa tiče Davisovega pokala, pa ja, zame je neka nova izkušnja, prvič sem bil v bistvu prvi igralec, ampak mislim, da ne glede to, da je bilo mogoče malo pritiskano, vsem se mi zdi, da smo fantje zelo dobro delo upravili in ja, upam, da bo isto tudi naslednje leto marca. V svoji karieri si poleg teniške karijere delal še marsikaj, kar vmes bil ne nazadnje tudi sparing partner Garbinje Muguruse. Si se slišal potem, ko je zmagala v Mehiki, je še kaj kontakta morda s kakšnimi drugimi igralkami? Z Garbinje sva še zmer v stiku, sicer mogoče samo parkrat na leto, glede na to, da zdaj že v bistvu dve leti ne sodelujem več z njo, ampak sodelujem pa trenutno z Eleno Rybakino iz Kazahstana, tako da grem naprimer tudi zdaj, ko grem v Dubaj, bom treniral v bistvu tudi z njo, tako da pač probam nekako ohranjati ta stik, ker pač nikoli ne veš, mogoče pol po karieri taka referenca
dost prav pride. Kaj je tisto, ne razumi narobe, kar želijo dekleta od tebe? Teniško, seveda. Teniško, seveda. Jaz mislim, da jim je predvsem to všeč, da so moji udarci precej ravni, oziroma da znam igrati precej ravno. Tako da jaz mislim, da to je, kar se tenisa tiče, ampak kar se postavega tiče, pa ne vem, ampak glede na to, da je bila naprimer Grbinja precej zadovoljna in potem so me tudi letos kontaktirali, če bi bil v naslednjem letu pač za full time, če bi šel za hitting partnerja od Eme Raducanu, ki je letos osvojila US Open, ampak se mi zdi, da še ni čas za to, da lahko še marsikaj pokažem v svojem tenisu, tako da je bilo v bistvu neka odločitev, ni bilo v bistvu sploh težko. Ja, pa ostaniva torej pri tej tvoji teniški karieri. Zelo težko je bilo na tej poti, kaj ne glede na to, kako težko se je prebiti prek futuresov, pa potem do challengerjev, kaj šele do ATP turnire. Kako gledaš na to težko teniško pot, ne samo zate, ampak za večino teniških igralcev? Mi vidimo samo tisti vrh, ne vidimo pa, kaj vse se v zadju dogaja. Kako težko je tudi psihološko? Sigurno je težko. Mislim, najtežje je seveda iz finančnega pač vidika. Ne? Zaradi tega moramo igralci pač na tem nivoju igrati velik lig, naprimer Nemčija, Italija, Avstrija, ali pa potem delati kot hitting partnerji ali pa kaj tazga, se pravi, da še zmer lahko v bistvu igramo turnirje, ker pač sponzorjev seveda pač ni, ne? Tako da se moramo pač na tak način nekako znajti. Je pa seveda, ja, mislim, konkurenca je velika, glede na to, da so se v zadnjih letih na teh turnirjih najnižje ravni v bistvu še znižale točke, kot so bile prej. Je v bistvu sam preboj zelo, zelo težek, ampak vse kaže, no, da se bo vsaj v naslednjem letu v bistvu to malo spremenil, glede na to, da na 15 pa 25 tisoč dolarskih turnirjih so v bistvu bojo ponujali več točk, kot so jih v zadnjih letih, in kot slišim tudi kvalifikacije na Challengerju ne bi odprli oziroma ne bi bilo več mest, tako da jaz upam, da bo vse malo lažje, no, narediti ta preskok iz futuresov pa potem na challengerje. Meni je ta preskok sicer že takrat uspel, leta 2015, ampak sem imel pol precej težav s poškodbami, tako da sem v bistvu padel nazaj, pa ja, je težko, to pa sigurno, no. Ja, takrat si bil okrog 350. mesta, zdaj si star 31 let. Prejšnji teden sem to vprašanje postavil tudi Andrej Klepač, kaj bi zdaj 31-letni Tom dejal 20-letnemu Tomu oziroma tistemu Tomu, ki je po koncu mladinske konkurence šel med člane. Kakšen nasvet bi mu dal? Predvsem pač iz vidika treningov, iz vidika neke mentalne priprave. Tukaj se mi zdi pač največji napredek v bistvu, kar sem ga jaz naredil pač v zadnjih letih. Je pa predvsem pač pomembno, da ko prideš do nekega nivoja, da se pač s tem ne zadovoliš, ker je v bistvu vedno težje. Ne? In, zaradi tega marsikdaj zaradi v bistvu se mogoče misliš, da zdaj pa si do nekje prišel in da zdaj bo šlo pa v bistvu sam lažje in je potem dosti težko v bistvu tudi za samo psiho. Tako da predvsem tukaj, no, je treba pač ustrajati. Se tega mladi igralci zavedajo, kar nekaj mladih igralcev imamo v Sloveniji, ki res napredujejo iz leta v leto, vendar pa jih bo zdaj kmalu čakal ta preskok. S dvema si bil tudi na Davisovem pokalu, to mislim na Dominka in Artnaka. Si ima kaj svetoval, glede na to, da imaš to trenersko žilico? Ja, sigurno. Rad pomagam našim fantom, tudi naprimer z Maticem Križnikom, dosti treniram, tako da
mi je všeč, kako fantje igrajo, je pa ja, se pa morajo zavedati, koliko je predvsem iz vidika pač fizične priprave in pač tudi mentalno, da v bistvu kaj jih potem čaka, ne, ko enkrat zaključijo juniorsko kariero. Tako da jaz mislim, da je pomembno, no, predvsem za te fante v tej fazi, da imajo ta prave ljudi okoli sebe, ki jih bojo v bistvu znali usmerjati v teh nekih ključnih letih, bi rekel. Ravno to je edina stalnica nekako v življenju, so spremembe, spreminja se tenis. Kakšen tenis morajo zdaj igrati 14-16 letniki, da bodo potem konkurenčni? Ne vem, če je to pravo vprašanje, pa vseeno popravi me, če ni, da so lahko potem konkurenčni na mednarodnem nivoju, na tistem članskem tenisu. Sem zdaj 14-16, niti jaz ne vem trenutno, ne glede na to, da nisem vpet v to, v ta trenerski del, predvsem pri toliko mlajših, ampak kar je pa pač važno za tele naše trenutno, ki so stari tam nekje, ja, 16-18, ne, je pa pač predvsem to, da se morajo zavedati, pač koliko je fizično tenis zahteven šport in da v bistvu tudi predvsem kar se tiče taktike, kar se tiče mentalne priprave. Tle jaz mislim, da je v bistvu pri vseh še velike rezerve, tako da te dve stvari, no, bi v bistvu najbolj izpostavil. Takole približujejo se koncu najnega zanimivega pogovora, pa morda to vprašanje smo postavljali igralkam na VTA turnirju, če bi lahko, od katerega bi imel forehand, backhand in pa servis igralca na svetu. Prej, od katerega bi imel, ok, forehand sigurno od Federerja, backhand od Djokovića, servis, dajmo reči, Isnerja, pa return od Andy Murraya. Kaj pa bi imel od Nadala? Od Nadala pa, mislim, lahko je tudi kaj takšnega, kar ni v udarcih. Deja reč kar vse, ampak če pa bi mogoče en udarec zberil, pa bi rekel tudi forehand. Ja. Ok. Hvala lepa, Tom, da si se vzel čas. Srečno pri pisanju diplome, srečno v pripravah tudi na novo sezono in se vidimo na kakšnem turnirju. Hvala lepa. Čau.